Botanični vrt v New Yorku obsega kar 125 hektarjev in spada med največje in bolj zanimive botanične vrtove na svetu. Vrt ima zelo zanimivo zbirko drevnin, grmovnic, kakor tudi trajnic. Na splošno smo pri raziskovanju ameriškega pristopa urejanja parkovnih površin opazili velik poudarek na trajnicah, tudi pri tistih, ki uspešno rastejo v senci ali polsenci večjih dreves. Ta rešitev je zelo koristna tudi v manjših privatnih vrtovih, kjer prostora primanjkuje in je bila velikokrat pod drevesi zgolj zemlja. Večja kot je pestrost rastlin v vrtu, bolj je zanimiv. Največkrat so kot uspešno podrast pojavila hosta in bršljan. Vkolikor pa se oblikovalec vrta ni navdušil nad zeleno podrastjo, Američani zelo veliko uporabljajo zastirke v obliki lubja ali debelejših iglic. Na tak način se zmanjša izhlapevanje vode, korenine večjih dreves pa dobijo več zračnosti in hitrejši dostop do hranil. Eno od zelo pomembnih trajnic v vrtu predstavlja zelo velika zbirka potonk. Časovno so potonke v polnem cvetju 3 tedne pred pričetkom cvetenja vrtnic. Rozarij je bil tako še v zaprtih zelenih popkih, medtem ko so bile potonke s svojimi bogatimi in raznolikimi cvetovi v polni barvni opravi. Veliki in številni cvetovi potonk so pretežki za predrobna stebla, zato jim vrtu še v času spomladanskega prebujanja pomagajo z okroglimi železnimi stojali. Potonka tako preraste stojalo in se nanj obesi. Brez stojala bi cvetovi skupaj stebli ležali na tleh, tako pa so ujeti v varen naslon. Potonke predstavljajo za svojimi cveti predhodnico vrtnica. Cilj vsakega vrtnarja je vedno cvetoč vrt in vrstni red spomladi po spomladanskih čebulnicah, ko trajnica prva prevzame potonka. Vrt je organizacijsko razdeljen na več tematskih delov. V kamnitem vrtu je med kamnite sklade poleg različnih rastlin ujet tudi vodni del. Najprej v mirovanju, potem pa kot gorski potok za svojim žuborenjem prekinja ptičje petje. Ameriški parki nudijo svojimi visokimi drevesi idealno zatočišče različnim vrstam veveric. Enega od najbogatejših delov vrtov brez dvoma predstavljajo vrtovi v velikih steklenjakih. Sprehod skozi različne pokrite dela vrta predstavlja pot skozi različne klimatske dele. Visoka vlaga in temperatura najbolj godijo rastlinam tropskega sveta. Tu prikazane rastline so v vrtu našle svoj pravi dom. Rastline cvetijo in na koncu se iz cvetov razvijajo celo plodovi. Pravilo steklenjakov je tako kot v živalskih vrtovih. Če se rastline ali živali razmnožujejo, potem so življenjske razmere res dobre. Tropskemu delu sledijo še subtropski, stepski in na koncu še puščavski svet z množico sukulent in kaktusov.